Pred regijskim promocijskim centrom Expanu je danes potekala predstavitev razširjene in posodobljene avtomatizirane mreže Soboški bicikli. Več o tem, kje so nova tri postajališča, pa v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o prvem slovenskem nanosatelitu v vesolje, 10. občinskem prazniku občine Črenšovci, izginanju delovnih mest ter začetku splošne mature. Pomurski dnevnik danes ob 18. Se vidimo!